Večino denarja za obnovo kilometer in pol dolgega odseka v vrednosti 120 tisoč evrov je prispeval naložbenik izgradnje novega daljnovoda Eles. Pomemben delež pa je poleg občine z nasipnim materialom pridal tudi podjetnik, ki cesto uporablja za prevoz gramoza iz bližnjega peskokopa. Bil je kar orenk pa velik poseg, namreč šlo je tudi za razširitev cestišča, namreč prej prvotno je bilo 3 metre širine, plus mulda, sedaj pa je 4 metre in mulda, tako da je cesta zdaj bistveno bolj varna. Pomembno je tudi iz tega naslova, namreč v ta del vozi tudi šolski avtobus.